Cedevita Olimpija tudi drugi dan turnirja Superpokala Lige ABA v Podgorici ni uspela zabeležiti zmage. Od aktualnih slovenskih državnih, pokalnih in superpokalnih prvakov je bila z rezultatom 88-75 boljša beograjska Mega Miss. Tudi tokrat so Ljubljančani zadržano stopili v srečanje, košarkari Mege pa so si po 10 minutah igre priigrali dvomestno prednost. Zmaji so nato v nadaljevanju zaigrali bolje, se v zaključku druge četrtine približali na 37-39, nato pa so Beograjčani znova začeli mleti in semafor v Murači je v začetku zadnjega dela igre kazal 74-54 za Mego. Izbranci italijanskega stratega Simonea Pianjanija se sicer vse do zadnjega niso vdali, žal pa jim tekme ni uspelo obrniti v njihovo korist. Najboljši strelec v vrstah Cedevite Olimpije je bil Jaka Blažič, ki je ob 19 doseženih točkah zbral tudi 11 skokov. Gregor Glas se je ustavil pri 17 točkah, Sean Armand pa pri 15. Sean Jones je ob 10 točkah obral še 6 odbitih žog. Na zadnji dan turnirja se bodo zmaji ob 12 predstavili še na tekmi za končno 7. mesto. Ušlo.